Pa mi dva morava stalno tako začeti, da ješ špilam. Ni res, lahko bi začela tako, da začnem jaz dirigirati, recimo. No teba, ajde, no daj dirigira, jem pa tako špila. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Seveda, kako ti gre, ko sem ti dal te prav auf takne. Te me pa zdaj dirigira. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 6, 2, 3. Valček je 1, 2, 3, 1, 2, 3, češ valček, nam je 6 zrom pa 7. Kaj, če 6, 2, 3 je pa drugač? Ja, te je šest, ni en, ne? Dva, tri. Ja, pa je pa špili na dva, tri. Pa sej, to v smislu. Nisem jaz nek glasbeni strokovnjak, veš? Jaz imam... Vi ti en drek dirigira, da jaz ne znam tak špilat, veš? O, ja, bi. Jaz sem poznal enkrat enega dirigenta. Jaz lahko tudi grem na novoletno turnejo gor, komod Dunajska filharmonija, pa tudi onim dirigiram, pa bi tudi špijali komod za biti, veš? Jaz sem on ga videl, on je v kraj gledal, pa je kar tako delo. Jo. Oni so pa špilali. Vse veš, kako je. Tis, ko zna, pa zna. Jo, tako. No, daj jaz... Dirigira znam, rečemo, ne to, če me zastopiš, ne tako da. Samo drug problem je, jaz sem videl prej, ko sem ti jaz auftakt držal, ne auftakt, ko sem ti dal auftakt, pa ko sem ritem držal, me ti nisi folgo. To sem jaz tako, jaz sem takoj opazil to. Tebe je težko folgati, jo, ja. S tem ritmom, ko ga imaš ti, jo. Še bi kako? Zdaj pa bi mogoče ti vrezal, mislim, podirigira mi koliko poljko, ne samo en, dva, ali koliko si rekel, šest, sedem, štir, ne, ko si govoril. Ja, na kak se pa poljka dirigira? Ja, ti si dirigent, ne jaz. Je mu ja. Špilo, ne? Pa bom tak, ne jaz. Ja. Vela? Pa veš, pa še moraš tako narediti. Pa bolj, veš, ko pa gre bolj, te pa gor, te pa tako pokažeš z rokami, ne? Ja. No. Gor pa daj, ja. Hitro se, to bi ti bi bil dirigent, po mojem, špeci, za en keden pa si noter. Ok, bomo trenirali, veš. Ne, jaz obvladam razne take zadeve, razne, no. Ja, dele, glih ne vem, kjer bi se tak, jo. Da bi jih tak izpostavil. Ja, toliko jih je kot težko, se to spomni. Jih je pa več, jo. Več veliko imaš še tih prioritet, ne, prioritet, kako se reče. Razno raznih. Veliko jih imaš ti, razno raznih. Veliko, sploh eno imaš zelo, bi rekel, izpopolnjeno. Zdaj stopiš, ne? Jo. Tak. Rahlo. Tako, jo. Rahlo zastopni. Sem tole ni polka. Zazidal sem si viški hram. Ja, to lepo, ne? Sam dolike vinograd mam. Boljše ne gre za pevca, ko za dirigenta. Ko za dirigenta, se mi zdi, da boljše puješ, veš? To sem tako operno hodati, veš? Operno, tako da... To je jedno od mojih talentov, no, če nisi opazil, ne? Zelo talentiran si. Lah bi bil, recimo, marsikaj. Ja, jaz tudi. Ja. Samo veš, ko je nisi šel le hodo in nič ne bo. Ja. Čakaj, eno še tim zdaj zašpilal. Kad ne smemo prije špiljati, zato imamo žviže goste v glasbene, da oni špiljajo, ne da imamo mi dva zdaj tu nekaj špiljati. Ko pa plašiš poletet meh seboj, stalno? Pa... Doma bi ga pusto. Ti povem, za ko? Ha? Da se mi trebo tako ne vidi. A jo? Samo kolikor vidim, boš počas mogel malo večjo harmonko nabaviti. Ja, klaviersko, ja. Bo takoj mogel skrilo. Una kolik je 120 basna, tako si je pokrije od kolena gor do ram. 120 basna, za joj pa bum bas. Ja, bum bas. Ja, tak je. Vglavnem, dragi Mihač, lej, se veš, lej, vsak je na svojem področju, bi rekel, tako. Svoje vrsten špecialist, recimo. Zdaj te bom jaz nekaj povedal. Zadnjič sosedo pije, veš, ko je jager, ko je duž, ja.
A tatko že dajte mladega zrom vlak. Tina, ja, ko je jogar, ne? Pa ja. Moja sina, pa ja. Sin obvezno zrom na jogo, stalno leže. Sin može pregoja to, veš, mi rečemo pregoja, ne? Ko život pregoja, ne? Se oni so, oni tak ne smejo biti takoj jogri. Ja, ne, ne, se pregajač je. Pripravnik. No, tako, sin je pa pregajač, no? Ok. Od tineka, ne? Te pa sta šla zadnjič na jogo. Prideta oba z joge domov. Te malje povsan od glave do pet. Povsan te malje. Rej, pa ti si nuer. Ta stari, ne vem, kde je televizija, ko lahko rečem, da je bil posran. Štem pa pokakan, rekel, no tak jo. Ni bil posran. Ta stari je bil pa posran od peta do glave. No. Pa prijeta oba domov. Veš, da babnica ali pa mama, no, samo gleda, rekla, ko pa z vama je? Pa kak si ti, rečete prvo, te malem sinje, kak si, cel posran. Je pa rekel, začne smejot pubec, je rekel mama. Kak ne bom, posal sem se celi od smeha, tak sem se smejal. Ja pa komu si se smejal, je rekla. Je rekla, pa ati si se smejal, ko je medveda, na medveda šel, pojega pa medved za grobo, pa se je medved posral, pa si je ridžem obrisal in se tak smejal, da si se posal. Ja, vse je to, ja pa sta bila tak, te stari je bil tak čist vredi ali je bil kaj bezov? Ja, te veš, kak je pri jogi. Veš, kak je pri jogi. V jutru, ko se dobiš, je treba takoj, da poplahneš malo. Čaki malo, pa zdaj ti meni to nekaj razloži, kaj to bilo res ali si si ti zmislil? Pa res je to, ko sem. Veš, da se zmislim, jaz nikoli nič ne. Jaz ti verjamem, veš, samo če ni bilo res, ko jaz vem, kak so teti jogi. Kaj ti veš, kdaj veš ziher, da je joger orn pjan? Tako, da je orng, no, jogar. Rečimo. Ja, vse ga vidiš. Ja, sve da ga vidiš. Orng pjan veš tjedi, da je, ko ima pjesa takle na rami, pa pušku za seboj vleče, veš. Ja, pa jogarska, jo.